Stari, moja žena bo zdaj zalaufala tovornjak. Yes, you're on. I love you. Addio. Addio. No, zdaj pa caj, da jaz pa moja draga žena poveva, kaj počneva v Bilbao. Tako ponovno ima, da si jaz počela. Bova ponavljala, ne? Koliko si naredila? Daj! Ok, še enkrat. No, zdaj pa caj, Kaj počneva tukaj? Jaz vse, kaj vem, oziroma me strašiš, da bom mogla voziti tovornjaka. Daj, ne, daj resno, no, zdaj se pogovorimo. Daj, neha me, saj snemat. Si pa seksi, veš. Zgodi se dostikrat, da v komotra minutih predstavim tovornjak. No, danes sem pa vesel, pa ponosen, da so me pri M1 povabili v Španijo, v Bilbao, kjer so pokazali novo generacijo. In pa jaz po 20 letih, sem pa vse povedal, svojega TGX tovornjaka, pa sem zraven tudi nekatere druge izvedenke. Tako da mislim, da je kar jasno, da se bomo danes vrteli okrog tovornjakov, pravzaprav okrog tovornjaka. Poglej ga, takšen je. Dobro, zdaj pa tako, lahko bi zelo hitro začel operirati z velikimi besedami, ki so ponavadi sestavni del raznih PR govorov, pa predstavitev, ne samo tovornjakov, pa tudi avtomobilov, ker se veš, kaj ponavadi pravijo. Danes smo recimo slišali, da je novi MAN TGX čudovito orodje na poti strank k poslovni optimizaciji njihovih procesov in tako naprej. Se na en način to drži, ne? Ampak dajmo se raje posvetiti dejstvom pa številkam, ki se niso pa nas zlagali. In te povejo po moje več, kjerkoli nice speech, ki ga oni pripravijo. No pa ima. Za začetek ne pozabi, na vsake koliko časa pride do menjav generacij modelov pri tovornjakih. Pri avtomobilih smo to vajeni na vsakih koliko? 5 do 7 let? Pozabi. Veš, tukaj do takšnih sprememb pride na vsakih 20 let, če seveda ne upoštevamo optimizacije, prenove, osvežitve in tako naprej. Čisto druga zgodba in tudi zato so te nove predstavitve in prihod novih generacij toliko bolj pomembni, pa toliko bolj odmevni. To pravzaprav pomeni, da je M1 svoj tovornjak, svojega TGX-a nazadnje kot popolnoma novega predstavil leta 2000. Jaz grem stavil, da nekateri izmed vas takrat sploh še živi niste bili. Jaz sem bil pa star, stari, 19 let. Pa še en hud strokovnjak za tovornjake, zdaj le prihaja, bomo videli, kaj bo povedal. Dan? Kaj je zdaj? En podatek mi povej, ki si ga zapomnila, pa ti je bil zanimiv. No, ajde, da slišimo. 700 voznikov je naredilo več kot 4 milijone testnih kilometrov. A to se zdaj naučila, da si zapomnila? To sem si zapomnila. Se mi zelo dosti. Ja, to je veliko, to je ogromno, to je veliko. Lej, tako ti bom rekel, pri avtomobilskih predstavitvah je ta številka ponovadi bližji milijona pa pol. Ali veš, koliko je ura, ne? Drugače pa, da so zasnovali, izdelali in na cesto postavili novo generacijo TGX-a, je trajalo 5 polnih let. In v ta razvoj so vložili več kot 12 milijonov ur dela. Stari, če malo zračunaš, to je več kot 1300 let. To je kar veliko. Pa ti najprej rekla, ne, 700 voznikov pa več kot 4 milijone testnih kilometrov. To je več kot 100-krat okrog Zemlje. To je dosti veliko. Pa prijemo do podatka, ki se meni zdi še posebej pomemben. Ko so pri M1 osnovali tale tovornjak,
so upoštevali želje pa izkušnje več kot 300 strank iz 16 držav. Pa ne samo to, skozi celoten čas razvoja in snovanja so se vsake toliko mesecev posvetovali tudi z različnimi strokovnjaki iz industrije. Ok, pa kaj moraš še vedeti? Dajmo se začetek dotakniti malo uporabnosti pa priročnosti. Začnimo kar pri vratih, gola osnova, ne? A veš, pravijo, da se potonom odprejo pod kotom 90 stopinj. To dosti pripomore k lažjemu vstopu in izstopu iz kabine. Pa če se počasi premaknemo v kabino, ne? Pravijo, da je sedežnih položajev več kot kadarkoli prej. Aha, možakar dviga zid zgor, pa si videl, kaj še gor? Drugače pa poglej, tole bo videl voznik. Kokpit oziroma instrumentna plošča je popolnoma digitalna. Gospod na moji desni strani se ravnokar igra s tem upravljalnikom. Na desni pa levi volanski prečki je običajen standard, ki smo ga vajeni tudi iz avtomobilov. Na desni strani sprehajanje po menijih, tukaj je nastavljanje tempomata. Tudi grafika, v tem primeru pametnega tempomata, vidiš je zelo podobna kot tista, ki jo srečamo pri osebnih avtomobilih. Pa gospod poleg mene se v tem trenutku igra z meniji oziroma z vmesnikom s pomočjo tega vrtljivega gumba tukaj, ki je na dosegu voznikove roke, vidiš? Pa tudi sicer bo digitalno zelo napreden. Za začetek bo podprt skr z M1-ovim hišnim operacijskim sistemom. Vse posodobitve boš lahko naredil prek spleta, tudi s pomočjo aplikacije. In v tem pogledu je TGX zelo podoben najsodobnejšim avtomobilom, s katerimi se srečujem. Veš kaj, zdaj sem pa malo umaknil sem na zadnji v čošak, ker bi rad razložil eno stvar, ki sem jo videl ob koncu predstavitve. In česa podobnega v zadnjih 15 letih, odkar sem v avtomobilskem foku, sicer nisem videl še nikoli. A veš, na koncu predstavitve se je na odru znašlo tako od oka 30 do 40 ljudi, ki so bili, predvidevam, najbolj tesno povezani z razvojem tega tovornjaka. Različni inženirji, oblikovalci in tako naprej. In čudovito je bilo videti. In prav neverjetno je bilo videti, začutiti, se bom pokazal, ko sem posnel, njihovo močno povezanost pa navezanost na ta projekt, na ta tovornjak. Ker je bilo enkrat konc, da so končno pokazali produkt, ki so ga snovali toliko časa in ki so vanj vložili toliko energije, kada jim je padlo eno breme z ramen, kada so si oddahnili. En model je zajokal in takrat so se začeli pa objemati, stiskati, poljubljati, kričati, uživati. Jaz, če se tazga še nisem videl. Daj poglej to. In kako tazga vidiš, ne? Pol veš, da jim je to life. Poglej, zdaj sem pa pripel sem še par fotk. A veš, predstavitev je bila izvedena zvečer. Svetlobne razmere niso bile idealne, zato sem uporabil M1-ove fotke, kjer si lahko predvsem kokpit, kabino pogledaš še z drugih kotov, pa kako izgleda opremljena še z drugimi opremami. Jaz sem se zdaj 2 dni skozi heco, da bo Tina peljala tovornjak in ona mi je tudi približno verjela. Zdaj pa poglej, kje je. Ljubi, lepo se me. A veš, ona je res mislila, da se jaz hecam, ker že 2 dni govorim, pa se bo šla peljati, pa ona tako, ja, kaj te s tabo, ja? For you? Stari, moja žena bo zdaj zalaufala tovornjak. Yes, you're on. Aha! Vlado, Marija, vaša hčerka pelje tovornjak. Yes, this is perfect. This is perfect. Yes. Adijo. This is good. You drive good. I like it. Can I go faster? Yeah, yes, you can. Yes, you can. Bej ful dobro vozil. No, povej prvi vtis. Jaz mislim, da bom šla delati izpit za tovornjak.